Od leta 1908 smo lokalna in socialna banka. Preko 100 let podpiramo gospodarstvo v našem prostoru. Podpiramo zadružništvo in vzajemnost. Prizadevamo si za korist družbe, v kateri živimo. Zagovarjamo dvojezičnost, ker pripadamo ozemlju, na katerem sobiva več narodnih skupnosti. Vse to je Zadružna Kraška banka! Zadružna Kraška banka pomaga našemu športu. Zadružna Kraška banka je seveda pomembna za naše ljudi. Soustvarjamo razvoj družbenega življenja skupnosti, kateri pripadamo. Lastna in zaupana sredstva ponovno investiramo v naš prostor. Svojo pomoč nudimo lokalnim športnim in kulturnim društvom, šolstvu, gospodarstvu, verskim in dobrodelnim ustanovam. Zadružna Kraška banka je pokrovitelj Sloga in Sloge Tabor že dolgo let. Najvišje uvrščena je bila letos prva ekipa, torej v državni B2 ligi, ki je dosegla drugo mesto. Brez podpore Zadružne Kraške banke B lige verjetno tukaj ne bi imeli. Zadružna Kraška banka je skladu Mitja Čuk dosti pomagala, predvsem v kriznih trenutkih, ko nismo imeli ali pa smo imeli znižane druge prispevke in ko smo imeli že načrtovane dejavnosti, tako da smo si z njihovim prispevkom večkrat lahko pomagali, da smo privedli do cilja vse to, kar smo načrtovali. S pomočjo prispevka Zadružne Kraške banke je Kras letos končno dosegel vrh namiznega tenisa v Italiji, A1 ligo. Ta prispevek porabimo za organizacijo različnih strokovnih ekskurzij in obiskov po podjetjih. Pred kratkim nam je banka priskočila na pomoč s prispevkom za organizacijo 70-letnice slovenskih šol. Zadružna Kraška banka je naš glavni pokrovitelj pri mladinski dejavnosti. Sredstvi, ki nam jih nakaže, krijemo, praktično prispevamo k kritju skoraj 14 ekip letos, skoraj 200 mladincev. Mislim, da nam Zadružna Kraška banka stalno stoji ob strani in nam omogoča, da uresničujemo zelo pomembne projekte. Med temi bi izpostavil Prešernovo proslavo iz leta 2015. Še najbolj, mislim, pada v oči uspeh pobude Šport in šola, ki se odvija tradicionalno. In ne nazadnje bi omenil, da je Zadružna Kraška banka več kot pokrovitelj. Je naš poslovni partner, kot je razvidno tudi iz logotipa na športnem avtobusu. Že vrsto let je Zadružna Kraška banka glavni pokrovitelj našega mladinskega pogona. Imamo 9 ekip, ki nastopajo bodisi na pokrajinskem kot na deželnem nivoju. Se zahvaljujem Zadružni Kraški banki za to pomoč in upam, da nam bo še stali ob strani, da bomo skupaj dosegli vedno boljše rezultate. Podpiramo blagostanje naše družbe z vlaganjem v projekte teritorialnega razvoja. Zavzemamo se za ovrednotenje krajevne kulturne dediščine. Zadružna Kraška banka pomaga kulturnim društvom, podpira njihovo delovanje, njihove ideje in njihov razvoj. In še posebno letos pa je pomagala pri organizaciji Slofesta, ki je bila pravzaprav največja manifestacija Slovencev v Italiji v letošnjem letu. Banka nudi našim članom posebno ugodne finančne usluge in ponudbe. Naša svetovalna služba je prisotna v podružnicah same banke. Poleg tega pa tudi banka podpira svetovalno službo za vinogradnike in za kmete na splošno. Nagrada Slovenije ima letos že 53 let, torej podeljena je bila že 53-tič, podeljuje jo posebno odbor. Namenjena je zamejskim in zdomskim avtorjem, taki, ki niso preveč priznani, recimo v Sloveniji. Grazie alla banca ZKB Bino possiamo ottenere due risultati. Uno è quello di avere 200 e più ragazzi che ogni settimana sono sui campi a praticare questo bellissimo sport della pallacanestro e l'altro è quello di eccellere con qualche squadra a seconda delle annate
siamo molto lieti di aver appuntato lo scudetto giovanile nella nostra squadra Under 15 femminile nella stagione sportiva 2014-2015, e sotto lo scudetto giovanile c'è impresso il marchio ZKB. Minilo je več kot 100 let od naše ustanovitve in še vedno, skupaj z vami, prispevamo k oblikovanju boljšega vsakdana in lepše bodočnosti v korist naše skupnosti. Stremimo k rasti, ne pa k dobičku. Vi nam zaupate svoje želje, mi zaupamo vam. Zadružna Kraška banka. Skupaj z vami, za boljši jutri, za naše ljudi. Hvala. Hvala. Hvala lepa. Hvala. Prav lepa hvala. Grazie ZKB. Hvala. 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 Hvala lepa. Hvala. Hvala. Hvala lepa. Hvala.